Kako pa je glasovala komisija? Dali bomo samo en primer in potem bomo razglasili zmagovalce skupne. Recimo, komisija je dala prvemu vokalno-instrumentalnemu ansamblu iz Idrije, imenovanemu Banditi, 33,6%. Drugim nastopajočim, prav tako vokalno-instrumentalnemu ansamblu Krizantema je dala komisija 20,3%. In tretjim nastopajočim, Funky Morning, je komisija podelila 46,2%. Kdor je imel v 8. razredu matematiko 2, si je že lahko izračunal končne zmagovalce. To je z 47,3% novogoriška vokalno-instrumentalna skupina Funky Morning. Hvala lepa in se vidimo jutri.